Nataša, če se ne motim, ste del ekipe Tarčam že 3 leta. Kako je sploh prišlo do sodelovanja? No, ekipo Tarča je ustanovil pred 3 leti Bojan Traven. On je pač takrat bil del RTV-ja in takrat je pač zasnoval to oddajo. Naju z Eriko pa je poznal že dlje časa, zato ker smo skupaj pred tem delali na komercialni televiziji. Kaj pa vsebine so se na nek način še razširile, glede na to, da je bila ekipa večja oziroma je enaka? Ostala? Ne, v bistvu je ekipa ves čas enaka, zamenjal se je novinar, dobili smo mlajšega novinarja. Vsebine se pa niso zamenjale. Mislim, da ves čas bdimo nad potmi javnega denarja in delamo tudi druge korupcijske in podobne zgodbe. In predvsem tiste, ki so aktualne. Ne? Glede na to, da se lotevate res teh najbolj perečih zgodb, kaj pa želitve in grožnje? Verjetno jih tudi potem, ko nekaj razkrijete, dobite? Ja, to je del našega življenja, bi rekla. Ni tako hudo, da se to ne bi dalo preživeti. Nekaj prijav smo dali tudi na policijo. Z leti pa kot pri vsaki stvari nekako rataš utrjen, tako da te to niti tako zelo ne prizadane. Je pa verjetno, če primirjava naše domače novinarstvom, pa čez lužo, recimo v Ameriki je to precej drugače, to je mi razopito, pri nas je pa še vedno to na nek način bolj nežno, če se tako izrazima, ne? Tako je, pri nas je, večinoma so te grožnje preko Twitterja, preko družabnih omrežij, da bi rekla, da je kakšnih direktnih groženj, da bi nekdo stopil do mene in mi direktno grozil, tega pri nas, hvala Bogu, ni. So vam katere teme oziroma osebine bolj pisane na kožo kot druge ali zgolj ciljate na tisto, kar je aktualno, pereče? Ne, absolutno, mi niso vse pisane na kožo in del, bi rekla, novinarstva, ki je meni ljub, je tega, da v bistvu rasteš zato, ker moraš iz svoje komfortne cone, moraš delati tudi tisto, kar ti ni blizu. Ampak s tem rastemo, s tem se učimo, se nekaj novega naučimo in to je tisto, kar me veseli pri novinarstvu. Kdaj dobi neka tema, vsebina zeleno luč? Takrat, ko se v ekipi dogovorimo, da jo bomo delali. Se pravi, mora imeti neke glavne elemente, ki so povezani tudi z poslanstvom nacionalne televizije, s čim širšo publiko in ko mi ugotovimo, da je zgodba pomembna in tako, kot ste vi rekli, aktualna, takrat se odločimo in jo delamo. In to je ponavadi vsak ponedeljek. Če narediva en prerez, katera tema je najbolj odmevala? Verjetno so bile to maske. So bile maske, lahko pa bi rekla, da so po teži bile tudi kakšne druge oddaje, ki so bile primerljive, pa so bile mogoče malo manj odmevne zaradi politike. Tu je bilo pač nekako bolj izpostavljena politika, pa je zaradi tega tema odmevala. Smo delali tudi, bi rekla, teže oddaje, kot so bile maske. Kako pa recimo na nek način vse skrijete pred oddajo, da te glavni akteri ne bi posumili, da ste se, pardon, notili določene teme? Pa ne vem, čeprav bi lahko rekla, da nekaj skrivamo. Dejstvo pa je, da že dolgo recimo se pogovarjamo po nekih varnih linijah, da je to del vsakdana in da pišemo recimo v Word dokumentih, ne v takih programih, kjer bi lahko kdo s klikom, ne vem, videl že vnaprej, kaj delamo. Ampak to je že dlje časa, to ni od včeraj, bi rekla. Kaj pa je tisto recimo, ko ste strano televizije? Je kakšna stvar, ki vas napolni z energijo, nenavadne te vsebine so lahko tudi precej izčrpajoče, a ne? No, zagotovo imam svoj pobeg v domače okolje, v svojo družino. Tisto, kar pa me je v zadnjem času najbolj okupiralo, pa je bil izid moje pesniške zbirke. Nam lahko zaupate kaj več? Pesniška zbirka Na ključniki, v kateri je okoli 20 mojih pesmi. Izdala sem jo pred pol leta. Notri so različne tematike, družbeno aktualne, okoljske in ljubezenske. In če za konec spoznamo še vašo drugo plat, mnogi vedo, da ste tudi zelo aktivna na teh dobrodelnih stvarih. Radi pomagate predvsem otrokom in družinam, drži? Ja, v bistvu to je tema, o kateri ne rada govorim, ker se mi zdi, da se nekateri z njo promovirajo. Rekla bi, da v zadnjem letu, mogoče zaradi tega COVID-a, je bila ta moja dobrodelnost malo manj izražena, zato ker sem se vendarle spustila v ta del dobrodelnosti, kjer v bistvu nagovarjam podjetja, ki imajo v lasti kakšne nepremičnine, da jih oddajo družinam z otroki, ki ne vidijo morja. In v zadnjem letu smo bili zaprti, zato
tega ni bilo. Sem pa seveda tudi sem zbirala denar za recimo eno družino, ki je mama imela veliko bolečin in je potrebovala za fizioterapijo nek denar in smo takrat zbrali malo več denarja in se mi zdi, da vsak posameznik lahko nekaj prispeva, ne da bi o tem prav veliko govoril ali se s tem izpostavljal. No. Skratko, važno je srce pa ta dobra gesta. Ja, zagotovo.